da se že deveto leto, kar pripravlja turistično društvo Koline. Lahko rečem, da je kar se to obujanje starih običajev prijelo dobro pri ljudeh in kar lahko pridejo povedati otroci, veliki, tudi, kako ne rečem, pokusijo naše dobrote. Evo, zdaj pa domačo klanje. Demonstriramo tega, da ne vidite več. Skože dajati na nož, da so stroji za to. Tako in se malo matramo. Imam tle pomagače. Zdaj tle tako res skože damo. Potem damo pol dal špeh. Lepo špeh pol za cvirke. Koža in pa za koto. Zdaj gre pa kavtr dol, po domače povedal, špeh, slanina. Iz te slanine bomo naredili cvirke. Mal tega bomo dali v krvavice, da bojo boljše. Kar fajn ga, kaj ne šponi. Tega pa nič ne boli. Tega pa ne reči. Kaj? A ja, nove? Ja, ja, ja. Gremo v pol? Gremo, kaj naprej biti. Dobre, dobro. Ne paš. Kočne fante. Prvo eno, potem pa še drugo. Ja,
sam do cilja. Ja ne more, to je zdaj gremo pa čeva, prerežemo pršiča od stegna do plečeta in bomo vzeli ven čreva, pa jetra, pljuča. No, pa kaj začnemo? Takole pa bolj zapletena zadeva. Če čreva prerežeš, gre pol ven blat vse posod. Kaj? Ja. Tako, to je zdaj želodec. Želodec vranca. Tle noc se skrivajo. Ledvice, bomo eno kar ven vzeli, vidite, evo, to je ledvica, podobna človeški, na, zvodnik, daj še. Ma pa dve, ne, v prve ste. Tri se že naravimo, vidiš, tako je. Pa še vedi, tako časi sem jaz, ko vidiš. Ja, pa to vseh njih veliko, ne? Ja, vse. Kako pa je nek pihne, veš? Ha? Na pihne, nekaj. Na pihne, jel? Srečo, ti mu dovolj ga tiče, lej. To je malo fan. Te bojo prosne, ne. Takole, zdaj moš pa na jetra. Tule so pa jetrca, ki jih bomo zdaj ven dal. To je pa žovč, ki je za presnovo, naprimer za holesterol, da če tega nimaš, moraš imaš probleme pol, ali pa pol, ja. Tiš pa pri jetra, ampak jaz moram žovč ven dati. Ja, žovč pri krkatlan, ker bo te piči. Bomo dal pa žovč stran. Je navarno, da ga prerežemo, pol vse so vrenke. Ja, evo, to je to. A te številko v strani zelo, no? Ne. Ja. Ne moš, lej. A ja. Kožo, kada? Ja. Če veste, da pri pršiču obstajata dve masti, ne? Ena je povrhna, ena je pa notrajna. Ne? Notrajna čista masta. Ne? Ostalo je pa špeh na zunanji strani. Ne? Evo. Kaj vlasti ideš? Nočno, lej, sej. Se mati. Kaj ljubiska. Kaj ljubiska. Drugače pa prizvaš. Drugače, da je pošlo. Da, ne, da. Sedi, da. Sedi, če prihodiš. Sedi, če prihodiš. Ono hrto v potu. Deremo pa na pljuča. Pljuča prerežemo tako dol, po dolgem. Evo, to so pljuča. Zdaj noter. Pogledaj bomo še srce. Evo, tu imamo zdaj srce. Srce, ki ga prerežemo, ne, da gre kri ven. Da ga je bil zadev. Ja, je prej, evo. To je zdaj srce. Dva prekata mala, ne. To je pa to. A dam to stran. Evo pa idem skupaj pa. Sam to robo možno vidjeti, smo se vse finjane. Dobro, evo. Dobro,
ne le pusti. A, se gre z oko, le. Kaj je? Tole drugač fest boli, če ne živ divaš. No, te ima dolj vlečeva, ne? Jaz mu pa tole umazano kožo, ta zgodno mu jo spravljam, pa dlake, ker ti sni to prav dobro za jaz, ker ima zube prijepo, pa pultno moraš. Ja, ven po tleh težko pljunaš, ne? Ja. Pozna se, fleke. Kako še ga zadaneš, pa pa bravo ga še ti nam točeš. To je pa najbolj, da se postriža, poreže. To se pa koške. Zdaj ga bomo pa na dve polovice presekali, po dolgem, no, bote videli malo postopek. Zdaj v teh klavnicah gre zdaj vse to na stroj. Imajo žago, pa prežagajo. Ne. Domačo klanje je pa na sekiro, še vedno. Ja, tako, svinsko glavo, eno uro, saj eno uro zelenavo, zvišno zelenavo kuhaš, fejst, pa jo pa sediš, nasoliš, pa na 300 stopinj na žus hiter, da se zapeče, pa jo pa majhen vdjenaš ohen, pa je dve ure, pa pol, tri ure, svele, na pol preklano, da jo dve polovice pečeš in je to pečenka, ljudje moji, to je za papat. To je sam za te prave gurmane. No, zdaj pa smo to počali, smo presekali, potem gre pa te rebra grejo stran, ne, to se pravi, je to za peč, kromanateljce tudi, to damo za pečenice, plečeta, flame, to je flam, se reče, domače, ne, ali pa te brušine, ali pa tele plečeta, to gre potem vse v pečenice. To bomo pa delali proti večeru. Režem ven konce, da bomo našli slanino prikajeno. Stalo gre pa za špeh, pa to. Za ocvirke pa za mast. To je to. Je ga pa tako malo, da nimamo kaj dosti zbirati, da moramo nič pripraviti. Režemo za krvavice to, da se bo trebušina, to, kar se je bo trebuha, ne se to nabere, pa to. Režemo pa, da se razreže, pa zre, da se da v krvavice. Tole pa bojo svirko, ne? Je prav? In masa velik. Se pravi, čebula se je olupla, narezala, zdaj se bo potestala, kot smo prej rekli. Potem se jetrca prepražijo. Pražena jetra vedno solimo šele potem, ko jih odstavimo, serviramo na mizo, zato da ne postanejo trde po strukturi. Ne? So mehke.
No, ne pražimo čebulo, ki potem po temu bo dobro prepražena, se bodo pa dala še jetrca ali kar. Se na te čebuli prepražili še do konca. Imamo pa zele z okvirki na masti, ki pa je priloga zraven za klobaso ali krvavico za zraven. Tu imam po tribušino, pa čebulo, bomo porecvrli, da bomo imeli za krvavice. Pa se pa zmeli za krvavice vse skupaj. Tole, to se precre, da je zlato rumeno in se pol damo od krvavice. Zmeli pa iz krvavice. To prepražimo, cirka 2 ure, potem je pa to za krvavice. Zdaj smo pa pri črevah. Čreva je treba dati na stran, to je potem ta male, ta tenke čreva so za pečenice, te debele so pa za krovice. To je danka, prosim, če res malo stran. Želodec ostane tle, pa bomo kar malo začeli tole malo stran dajati. Boš videl, ne? So čreva, tenke čreva, ki jih moramo žlemati, na roke se žlemajo, primeš takole in toliko časa vlečeš, da je ta notranja plast stran, ne? Vidite, takole to je kar dolgotrajen proces. Pol so pa te čreva, jih pa pol tle not ne filamo. Pečenice. Ja pečemo krvavice, a ne? Da še malo, tole je že malo razgnala, pa bo nitko dobra. Še le 5 minut pa bojo. Tuk, da še malo skorice nadje, a ne? Pet minut pa bojo. Evo, snemava pa pečenice. Če malo da popečemo na maski, pa bo. Pečenice smo najprej pokuhali. Poseda 15 minut počas, da vrejo. Potem se pa malo popečejo še na maski in to je to. Zele bo pa z ocvirki. Za malce bojo pa pražena jetrca. Ko bomo prepražili čebulo, dodamo še jetrca, sol, poper, na konc in to je to. Ja, črevca perem. To treba dobro čisto, dobro gledati, zato da pol nima več vonja. Po tistem, kar je bilo premo, zdaj bomo dali pa noter dobro stvari. Še z druge strani. Kako je tole malo? Naš kar na tako. Viš, to se pa je malo spasti, a ne, in pa je to. Je že, vidiš. Maščoba. Jaz sem pa prej na roberi, ko ni to potrebušen, ampak to je čevna mas, prav. Jedra se pražijo, to čim ne bolj vroče v ognu, čim krajši čas. Niso preveč suhe in trde.
Je pa še če bolo lotem? Pa pa malo posolit, pa malo popoprat, pa je to gotovo jelo. Popr? Evo, tu je to. Gotovo. Čas, moraš vedeti, kjer lukaj. Ja, sej vse, ker malo namešan. Ja, pa ne. Kaj? A še lahko? Ja. Sej to. Zdaj pa je nekaj pa nekaj razkljiv. Stane pa je, dober. Hvala. Hvala. Še tole pa konc. A tist pa ne. Ne, to je z pečenice. Ona je pa za vdem, za prkadit. Praženi krompir. Tenstan. Komentar ni potreben. Podajni še za drogo. Pa pa me toliko potiha. Ne, pa bom en preveč nekaj. Eto pa je, ja. Smo špeh imelem. Za ocvirke. Vsako leto malo gledamo na luno, koliko treba, tako da je meso v redu, da so potem tudi koline, suho mesto in izdelki dobri. To bojo cvirke, ko šus. Prstek boš obliznil, šmiri. Dobro, ne skrbi. Tukaj pa kuhamo domačo govejo juho, ki jo bomo naredili za kosilo za naše pridne mesarje. Pa domače rezance jajčne bomo zakuhali. Tle se pa kuhajo že pečenice, ki bomo kasneje popekli. Tele so že kuhane. Sam še damo lepo na maščobo in to je to.
Evo, tukaj se pa kuha drobovina od prašiča, to se vzame in to je seveda zelo uporaben potem za krvavice. Ne? So se potem zmele, pravi tako, kot je treba in gre v maso in vrhunsko. Se pravi, niti en del, a ne? Razen črev, če tako rečem, se ne zavrže. A ne? Ne? In potem tukaj vidimo, recimo, ključa. Ne? Potem damo jušno zelenavo, zato da je ustrezen okus. Malo te vratovine, če tako rečem, z maščobo. A ne? In vse ostale dele. Razen nog, seveda. Nogce smo pa že včeraj porabili. Smo pa skuhali žolco, a ne? Ki je tudi zelo dobro. No, in to potem damo ven iz kotla in očistimo kosti in potem to lepo zmeljamo in dodamo maso za krvice in je to vrhunsko. To imamo pa števc, koliko kakšnih runc pije. Zdaj se to ne vem, kdo vodi, je pa malo razlike. Čak, bom kuj pospravljen. Onda, ne. Pa a ti zdaj čivo, že se števo? Čivo. Na robe na ja. Ti štev za jebo. Ja, ja. Me da ono visoko tarifo. Ja, ja. Daj še ni čist do konca, mora biti zlato rumeno, pa da se to spasti čebula, pa ne, je to ta prav. Pečenice kuham. Zdravo, stari. Zdravo, zdravo. Ej, kako? Zdravo. Srečno in zdravo. Ne bi isto, pravo. Nalivava mast, čisto mast je to, za, to se uporablja za te škote pa tako za rok. Na šičarske namene je to. To ni slanina, ampak to je mast, svinska mast je to čisto. Dobro. Dobro. Ja, od svirke. To je, svirke so v bistvu meso med, med špehom. Ne? Se sre to ratajo pol tak. Takla, se pravi, presvrte. To se uporablja pol za jajca, za tenstan krompir, za ne veš vsaka stvari. Lahko jih pa tudi, ko ješ, če so dobro pocvrte, jih tukaj je zraven iz lice. Ne? Pa meso za krvavice, za to glavina, vratna slanina, tole je spodna čeljust. Pol časa se to kuha. Dobro uro. Pravilo je tako, gre kaj od kosti, je to kuha. Kaj koli odstopne, gre od kosti stran, se pravi je kuha, da vidite.
Kva se kladiva? To je pa glavina skuhana, da je za krvavice. Pa, to je pa moja številka! Ej, to da voda! Ja, lej, naročuje! Čurkiju je vprašanje! To je spodna čeljust. Kaj? To je spodna čeljust. To je pa, to je pa zelenava za župo, ker je pojster za kure ali pa za prašiče. Ne? To se kupa, kuha zraven glavine, pa zraven tega vratnega, vratne slanine za karaviče. Koliko imaš? Vrance je to. Vrance. Vrance, ne. Evo, da, tisto, ko smo prej v kotlu kuhali tole drobovino za krvavice, smo zdaj zmlel, skupaj z rižem, z ostalimi zadevami, čebulo, tudi, potem dodamo še kri, in potem bo nastala masa, pa začimbe seveda, bo nastala masa za krvavice. Zdaj pa še tole kri vzamemo, jo zmiksamo, pa potem dodamo. Mira! Še malo rdeče farbe gor. Ja, pa je. Edina, veš, če delaš v cvirke, v cvirkovko. Ja, no, tis mora biti gun v cvirke, ki ti na roke narežeš, ja. Veš, so malo večje, ne? Tis je dobro, da se vrnka, ne? Za kolak jih pa imaš, je pa dobro, da jih malo, še malo masti gor ustane, veš, ki imaš ti za te stan krempira, pa za te stvari. To hiter, ko agolira, da nas drži par ur, da je treba pol še enkrat odpilati. Vse po svitu Pop majerono smo dali enega. Dva. Dva. Limono na riba. Dve limone. Mameš ti? Majeron. To je novi. Tri, ja? Ena, dva, tri. Štiri mora biti. Štiri, ja? Še enko, le? Štiri, ja? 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 Delamo po občutku. Po okusu. Samo župce pa pomagaš. Skrana zunih nočeva. Jo,
Zdaj bomo pa začeli pripravo za pečenice. Slabše dele mesa se uporabijo za pečenice, brezline, boljši deli je pa to potem za pečenko. To je pleče, ki ga bomo zdaj zdrli, krača gre stran, to bomo še pozdaj še videli, še nekaj obrežemo, povrhnico, še malo tele slanino dol. Tale del, ta spodnji del je za šink ali vrat, ki se da izkosti ven, potem je to za sušit, za buđole. Kako so včeraj, čisto redo? No, to je prekratka, ne? Kako? Nož boš držal. Da, pravi dam. Kaj tlede, ja? Gdje imaš pa nož, kašo, kjer? Ne, bo nož držal, tako. Evo klobase, vidio, ali je lijepa? 1, 2, 3, dok se rekao keks. Mi je krvava. Sve smo birta! Sve smo birta! Ja, te ga dam? Jaz bi videla, že do vrata ušla. Ta del krača je za sušit ali tudi za pečne. Odrežemo. To je bolj za gurmane. Evo, krača je za spečno po, ali pa za tim. Tole bomo pa zdaj izkostidali ven. Take dele uporabimo za pečenice. To so pa obrjene krvavice, da se morajo pa sem še skrediti, pa so pa samo še za speč. Da se delajo pečenice, dajte fanti vi govorit, no? Da, že imamo dve hlbki videti. Kar? Tako je preveč bila. Ne, kar vanš imamo. Ne, to kar treba, nič več. Bravo. Ja, to je. To je vrso. To je vrso. Daška, a zate tu kača. Ja, še eno
Ma ne sam 15 gor, drugačen sistem.